Hola. Ok, kdo je vedel, da april ni bil samo mesec koronavirusa, ampak tudi mesec poezije? Tudi jaz ne. Tudi jaz ne. Jaz sem zvedela šele konec aprila, ampak sem imela pa konstantne pogovore z ljudmi, kjer sem rekla, v katerih sem rekla, jaz že ves mesec govorim o rimah. In sem napisala precej poezije, in zdaj bi vam rada najprej prebrala eno, preden se premaknemo k govorjenju. Vse je naslov. Ne, pardon, objem je naslov. Vse je ena druga. Vem, da ne smem, ampak danes mislim na tvoj objem in na to, kako sem se počutila v njem. Na varnost in toploto in nepopisno lepoto mehkobe človeškega stika, ki naredi, da srce zaščemi. Bodi si tedaj oživi, bodi si se zgolj spomni svoje polnokrvne živosti. Vem, da ne smem, toda danes mislim na tvoj objem in na to, kako sem se počutila v njem. Samo človek sem in ne kljub temu, ampak ravno zato mi je neizmerno lepo, tudi ko je težko. Tudi, ko nisem tam, kjer si srce želi biti. Moje srce si želi biti v sozvočju z ritmom tvojega srca in ko ne more, si želi zavpiti. Samo človek sem in ne kljub temu, ampak ravno zato sedaj obstaja nekdo, ki je zavpijoče srce varna postaja, ki objeme razdaja in ljubeče pomiri dušo, ki jo kaj pesti. Ta nekdo sem jaz. Je del mene, ki mu pravim mama. O mami in o punčki sem zadnje mesece, v bistvu že skoraj zadnje leto, govorila že precej. Zato, ker sem lani enkrat naletela na delo Sarah Durham Wilson, ki uči ta obred prehoda med punčko in mamo. Ne? Se pravi, iz tiste nezrelosti in otroškosti v tisto neko zrelost, v tisto realizirano ženskost, no? Na nek način. In se mi zdi, da je letos full, tako, ko se pogovarjam s prijateljicami in berem, kaj drugi pišejo, se mi zdi, da je letos full fine čas za ta prehod narediti, za tiste, ki čutimo, no? Zato, ker tudi že ta korona, ne, nekako s korono je prišla tista neka streznitev, ne, da bomo umrli. Ne. Seveda je bilo večinoma preplah, ne, in strah, ampak vselej, ne, je bilo tudi tisto dobro. In dobro je, da smo se spomnili, da smo umrljivi, ne, da ne bomo zavedno tukaj, zavedno tukaj. In kakšni smo imeli tudi svoje izkušnje. Kakšni bolj drastične, meni je recimo umrla psička. Nam je umrla psička, nekdo jo je v bistvu ubil. In ona je bila prva bitje, ki sem ga videla umreti, in je prišla tisti šok, nismo zavedno tukaj. Ne? Zdaj je tukaj in zdaj ga ni, življenje namreč. Ne? In se mi zdi, da to prenese ful eno, nas ful nekako iniciira v neko tako polnost. Ne? Se pravi, to, da se zavedamo te minljivosti, ne? In ne, da smo v strahu pred njo. Zdaj zadnje čase berem tudi Stephena Jenkinsona ful, ki je v bistvu dula, ki pomaga prehajati ljudem v smrt, v bistvu, death dula. In ful govori o smrti in o tem, kako biti starosta v tem nezrelem svetu. Ker če pogledamo naš svet, bolezen našega sveta je v bistvu nezrelost in vse, kar izhaja iz njega. Zabaj, tisto, kar nas pesti, je ponavadi povezano s tem, da živimo v tako nezreli družbi. Ne? Nezreli družbi, ki ženskam preprečuje, da bi se potopile vase in v svoje telo in tam najdle ono resnično lepoto. In to ostajamo na tej fasadi in se ukvarjamo s tem, kaj je tukaj gor. Ne? In se ukvarjamo s tem, da smo videti, ne, da smo videne, ne, da smo čutene, ne, se pravi, da smo videne, da smo gledane, kakor tiste lutke iz revij, ne, pri čemer pri moških. Se mi zdi, da je pač ta nezrelost se izraža v obliki tega
tekmovalnosti, ne? Kdo ima boljši avto, kdo ima mlajšo ljubico, kdo ima lepšo ženo. Moja odsvarunčja babica, ali včeraj ali predvčerajšnjem smo se pogovarjali in je rekla, da ona se je zdaj preselila in je rekla, da tam vsi kosijo, da kosijo po 5 ur in da imajo moški razmerja s svojimi kosilnicami. Zato pač kosilnice so glasne, ne? Potem ni treba poslušati žene, no? Ampak pač to je že druga tema, no? Sam se mi zdi, da ta nezrelost, ne? Ta nezrelost je vzrok za mnogo, mnogo, mnogo težav, ki jih imamo. Težav v smislu, da nismo realizirani, da ne živimo življenja, ki smo ga prišli živeti, konec koncev, ne? In pač za nesrečo. In 23.5. pripravljam potovanje v polnost, ki sem ga poimenovala Polnokrvna, in to je moja velika strast. V njem bomo delali s tema arhetipoma mame in punčke. To bo en velik del, ne? Se pravi, nekako prehajanje v to zrelost, opazovanje tega našega obnašanja, ki mu je v bistvu odzvonilo, ne? Nekako sej punčka, arhetip punčke ima absolutno svoje mesto v našem življenju do konca, ne? Ampak tisti zdravi aspekti, ne? Se pravi, una strast ob začenjanju nečesa novega, pa tista kreativnost, ne? Medtem ko tista kadar se izrodi, ne, ta aspekt, kadar mu odklinka, ampak mi smo še vedno v njem, zato ker ne znamo, nismo šli v arhetip mame in nismo šli, zato ker nam je v bistvu naša družba zabarikadirala pot, ne, si pač družba noče, da smo zreli, ne. Zato ker če nismo zreli, potem vedno rabimo nekoga drugega, da nas vodi, ne, če pa smo zreli in smo v sebi, potem lahko vodimo sami sebe, ker vemo, kdo smo in ker lastimo svoje življenje, ne. In to si potihem vsi želimo, ne? In zato, če smo zreli, če živimo do svoje polnosti in zrelost, potem lahko preidemo tudi v arhetip modre ženske oziroma staroste, ne? O katerem govori Steven Jenkinson tako lepo, ful vam ga priporočam. Tako da ja, to bo en velik del, se pravi, ta dva arhetipa, punčka in mama, ne? In opazovanje zdravih in nezdravih kvalitet obeh. In drugi del, tudi zelo velik del, bo pa temna boginja, ne? In domene temne boginje. Domene temne boginje so v bistvu SSS, ne? Sence, seks pa... Zakaj se ne morem spomniti tretje? No ja, tri so v glavnem. Če se kakšen spomne, zdaj v tem trenutku, presežem, da se ne morem spomniti. V glavnem, domene temne boginje so sence, ne? Se pravi, tisto če... Aja, pa smrt, seveda. Se pravi, sence, tisto, česar ne vemo, da vemo, da ne vemo o sebi. Tisto, česar ne vemo, da ne vemo, ne? Se pravi, tisto, kar je v nas, ampak gledamo stran, zato ker se bojimo, ne? Zato ker v bistvu, če ostajamo v tej nezrelosti, nimamo orodij za handlat vseh teh stvari, vsega tega, kar je v nas, ne? In v bistvu nimamo orodij za handlat človeške izkušnje, naravne, ne? Tako da ja, to so sence, potem seks je pač telo, v bistvu prehajanje v telo in nekako to, da lastiš svoje telo in da lastiš svojo erotiko in svojo lepoto. In ta tretja domena je smrt in je ta minljivost, o kateri sem že prej malček govorila. Je to, smrt nas uči živeti, ne? In spet moram tisto pesem od Leonarda Cohena, na potovanju bom dala tudi playlisto, ki se mi zdi, da nas ful lepo zasidra v tisto polnost, ravno zato, ker nas spominja na to, da je zdaj čas, ne, za živeti. In Leonard Cohen v eni od svojih pesmi, v eni izmed svojih mnogih čudovitih pesmi pravi, kako je že, I never like, you want to say, okay. I always liked it slow, I never liked it fast. You want this thing to go, I'd like this thing to last. Ne, se pravi, ta lasting, to trajanje, to trajnost hočemo, ne? In na to nas spominja smrt, no? Tako da to so te tri domene, o katerih bomo govorile. Tudi potovanje je za pogumne in ne dvomim, da vas je veliko. In jaz se ga že ful veselim, no? Prijave so še vedno odprte, začnemo 23. maja, to je sobota.
ne jutri, ampak čez 2 tedna in se vas ful veselim. Bo pa potekalo v obliki live klicev in vmes bomo imeli še tole skupino, podporno skupino na Facebooku, kjer se bomo slišali. Tako da, ful lepo vabljene. Hvala vsem, ker ste bili z mano. Za kakšna dodatna vprašanja spodaj komentarje in lahko delite ta video ali pa ga lajkate, karkoli naredite z njim. It's yours now. Tako da, ful vam hvala in imejte čudovit dan še naprej. Ciao!